Lep pozdrav, se nahajamo na Gornjeradgonskem sejmu in tukaj smo na stojnici biodinamikov. Po Moriji Tun je to oblika kmetovanja, ki je še najbolj zdrava in ekološko primerna za bogat in zdrav pridelek. Več o tem bo povedala Maja Klemen-Sokan, tako se boste lahko pridobili dodatno znanje za zdravo hrano in samo oskrbo na način biodinamike. Evo, Maja, izvolite. Hvala. Lep pozdrav. Dobar dan vsem skupaj. Dobrodošli na veliki stojnici Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, kjer v letošnjem letu prvič predstavljamo metodo biološko-dinamičnega kmetovanja v Sloveniji. Tule sem predstavnica Zveze biodinamiko Slovenije, še enkrat na stojnici Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Kmetovalcem in obiskovalcem kmetijsko-živilskega sejma v Gornji Radgoni želimo predstaviti to metodo, najbolj trajnostno metodo kmetovanja. Želimo jim predstaviti literaturo, založbo Ajda Vrstenec, setveni priročnik, uporabo setvenega priročnika, podarimo ga radi komu, tismo, ki se za to zanima. Želimo predstaviti delovanje društev za biološko-dinamično kmetovanje in posameznih primer kmetov, ki jih je že nekaj deset v Sloveniji. Če pa koga, ki več zanima, pa se tudi zelo radi poglobimo v uporabo preparatov. In upam si trditi, da žanjemo kar velik obisk na naši stojnici in tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica prepoznava to metodo kot v prihodnost edino obliko kmetovanja. Hvala. Hvala lepa.